Spoštovani državne svetnice in državni svetniki, ura je 16, pričenjamo sejo. Ugotavljam, da se vas je večini oziroma 27 že uspelo ali prijaviti ali prisostovati v dvorani. Predvidevam, da bo v naslednjih minutah to uspelo še vsem ostalim, ki se niso opravičili za današnjo sejo. Zaenkrat nas je prisotnih ali v videokonferenčnem sistemu ali v dvorani 27. V skladu z drugim odstavkom 34. člena poslovnika državnega sveta na podlagi števila trenutno pridruženih sej, kar jih je 27, ugotavljam, da smo sklepčni. Zato mi dovolite, da vas najprej zelo lepo pozdravim in potem pričnemo s 15. izredno sejo državnega sveta. Sklical sem jo na podlagi 30., 32., 33.a in 75.a člena poslovnika državnega sveta in na podlagi dogovora s kolegijom državnega sveta v razširjeni sestavi z dne 30.5.2020. Obveščam vas, da so se za današnjo sejo opravičili Bojan Kontič, Lidija Jerkič, dr. Matjaž Gams, državni svetnik Branimir Štrukelj pa je poslal obvestilo, da sejo obstruira. Obvestilo vam je bilo preposlano, tako da so vam razlogi znani. Po sklicu seje sem obvestil predsednika Državnega zbora Republike Slovenije, gospoda Igorja Zorčiča in predsednika Vlade Republike Slovenije, gospoda Janeza Janšo. Preden nadaljujemo, vas prosim, da imate tisti, ki ste se seji pridružili prek aplikacije Webex in tudi tisti, ki ste v dvorani, zaradi izločitve neželenih zvokov iz okolice vaše mikrofone izklopljene. Besedo vam bom dodeljeval nadaljavo oziroma vklapljal mikrofone. Kar se tiče prijav k razpravi, tiste, ki ste v dvorani, prosim, da se k razpravi prijavljate kar z dvigom rok. Tiste, ki ste se pa seji pridružili na daljavo, prosim, da med sejo k razpravi prijavljate z uporabo gumba Raise Hand. Do njega pridete na aplikaciji prek četrtega gumba z leve strani, to je tisti človeček in potem Raise Hand. Ko pa zaključite, vas prosim, da zopet pritisnete na gumb Raise Hand in se s tem odjavite, tako da bom lahko sledil, kdo želi in kdo ne želi imeti besedo. Spoštovani svetniki, ki ste pa v dvorani, prosim, da v času, ko razpravljate, uporabljate te mikrofone, ki so na mizah, se pravi, da vklapljate mikrofone sami, vam jih ne morem vklopiti na daljavo. Toliko za začetek. Predlagam, da preidemo na določitev dnevnega reda. Sklicem seje 30.5.2020 ste prejeli dnevni red, ki se glasi. Prva točka. Predlog odložilnega veta na zakon o poroštvu Republike Slovenije v Evropskem instrumentu za začasno podporo za ublažitev tveganj za brezposelnost v izrednih razmerah po izbrusu COVID-19. EPA 1171-8. Prosim, da izklopite mikrofone še enkrat. Druga točka. Predlog odložilnega veta na interventni zakon za odpravo ovir pri izvedbi pomembnih investicij za zagon gospodarstva po epidemiji COVID-19, EPA 1172-8. In tretja točka dnevnega reda. Predlog odložilnega veta na zakon o interventnih ukrepih za omilitev in odpravo posledice epidemije COVID-19, EPA 1173-8. Skladno z drugim odstavkom 75. člena poslovnika državnega sveta, ki določa, da se predlog odložilnega veta uvrsti na dnevni red brez razprave in glasovanja, ugotavljam, da je dnevni red 15. izredne seje državnega sveta naslednji. Prva točka. Predlog odložilnega veta na zakon o poroštvu Republike Slovenije v Evropskem instrumentu za začasno podporo za ublažitev tveganj za brezposelnost v izrednih razmerah po izbruhu COVID-19. Druga točka. Predlog odložilnega veta na interventni zakon za odpravo ovir pri izvedbi pomembnih investicij za zagon gospodarstva po epidemiji COVID-19. In tretja točka. Predlog odložilnega veta na zakon o interventnih ukrepih za omilitev in odpravo posledic epidemije COVID-19. Glede na to, da je predlagateljica odložilnega veta pri vseh teh treh točkah dnevnega reda ista interesna skupina predlagam, da razpravo o predlaganih odložilnih vetih združimo, glasovanje pa na to opravimo ločeno o posameznih zakonih oziroma posameznih predlogih za odložilni veto.
No, če temu nihče ne nasprotuje, prehajamo na skupno obravnavo vseh treh točk dnevnega reda. Državni zbor je zakone sprejel na 38. izredni seji 29.5.2020. Kot gradivo ste jih prijeli po elektronski pošti s sklicem seje. Predlog o dolžini vetov interesne skupine lokalnih interesov k zakonom ste prijeli po elektronski pošti 30.5. s sklicem seje. Predlog zahtev državnega sveta, ki so pripravljeni na podlagi predloga interesne skupine lokalnih interesov, ste prijeli 30.5. po elektronski pošti. Prosim, da morebitne amandmaje k predlogom zahtev državnega sveta vložite v pisni obliki. Predlagam, da pričnemo z obravnavo predloga odložilnih vetov z zahtevami, da državni zbor pred razglasitvijo zakonu o njih ponovno odloča. Besedo dajem predstavniku predlagateljice predloga odložilnih vetov za obrazložitev vsebine. Na voljo ima 15 minut. Državni svetnik Milan Ozimič, izvolite. Hvala prisotnim na današnji seji. Posebne obrazložitve ne bi podajal, ker je ta obrazložitev napisana pravzaprav v enem stavku. In sicer ta glasi predlogi, da državni svet odloča o tem, ali bo zahteval državnega zbora, da o posameznih pod navedenim zakonom ponovno odloča se podani z namenom pospešitve postopka uveljavitve posameznega zakona, ne glede na sprejeto odločitev državnega sveta. To sem prebral, tako kot v obrazložitvi piše, tudi kot en rahel odziv na obrazloženo obstrukcijo državnega svetnika Branimirja Štruklja, ki v svojem dopisu, ki ga je tudi predsednik državnega sveta omenil, pravzaprav zelo obremenjujoče obdolžuje predlagatelja in sploh, da kršimo ustavo in da nikjer to ni zapisano kot namen. Ampak govori samo o tem namenu, ne pa upošteva pa tega, kar piše v drugem delu obrazložitve, ne glede na sprejeto odločitev. Potem in jasno je, da seveda, če je v interesu in nuja, da se pravzaprav ta postopek pospeši, ni prav nobenega razloga, ne glede na to, s kakšnim namenom je veto predlagan, torej, če ni neke sebinske obremenitve, obrazložitve, ki bi bila sporna, ampak zgolj o tem, da se odloči v krajšem roku od tega, kar nam pač zapoveduje poslovnik in tudi zakon o državnem sveto. Ne glede na razloge in namen, ki je tukaj predlagan, državni svetniki bo lahko po svoji vesti odločili, ali obstajajo razlogi za veto ali ne, tudi vsebinski, če pri predlagatelju niso bili. To sem pač povedal z namenom, da ne bi interesna skupina se kakorkoli spraševala o tem namenu, kakšni namen predlagatelja, o namenu točno tak, ki tukaj piše. Interesna skupina je v svojem predlogu pač predstavila, da je veto, da predlaga veto iz tega razloga, kot je bil predlagan. In to soglasno vseh prisotnih na današnji seji, to je 19 članov interesne skupine. V razpravi ali pa je praktično ni bilo, pa ni bilo podanega
prav nobenega vsebinskega pomisleka, kako se da bi veljalo veto, ki je predlagan podprej. Toliko za uvod, hvala. Zahvaljujem se predstavniku predlagateljice veta interesne skupine lokalnih interesov, državnemu svetniku Milanu Ozimiču. In sprašujem, ali želijo razpravljati predstavniki interesnih skupin? Ne vidim prijavljenih k razpravi. Odpiram razpravo. Ali želijo razpravljati državne svetnice in svetniki? Da. V dvorani sta dva prijavljena k razpravi. Najprej se je prijavil državni svetnik Tone Hrovat. Izvolite, imate besedo. Hvala lepa, predsednik. Moram reči, da pozdravljam princip takega sklica, ne glede na kakršnokoli pisanje naših kolegov v pomejlih. Mislim, da je bila ob ustavi mogoče ni bila upoštevana taka situacija, ki jo imamo sedaj. To je edinstveno v tem tako rekoč stoletju. In mislim, da je tudi prav, da tiste možnosti, ki jih imamo po poslovniku, tudi izkoristimo. In pripomoremo temu, da teče zakonodaja na tak način, da pomaga državljanom in gospodarstvu. Gospodarstvo rabi ta zakon v ponedeljek in prav zaradi tega mislim, da se je potrebno včasih tudi odreči kakšnim mogoče protestnim ali pa nasprotovanjem, ki bi škodovale taki zakonodaji, ki je namenjeno predvsem zagonu gospodarstva in še posebej v tem krajšem času, še posebej, ker bo še dovolj časa, da se tudi mogoče morebitne napake v bodoče popravljajo v korona zakonih 4-5 mogoče. In prav zaradi tega predlagam, da se tega ne sramujemo, da zmanjšujemo ugled državnega sveta, to ni res. Mislim, da je državni svet s tem tudi prispeval k reševanju te krize. Hvala lepa. Zahvaljujem se državnemu svetniku Tonetu Hrovatu. Sedaj bo dobil besedo državni svetnik Samer Kalil, pripravi se naj pa Franci Rokavec. Samer Kalil, izvolite. Hvala za besedo, jaz se upravičujem, to zdaj o dnevnem redu teče debata že o točkah. O točkah. O točkah. Jaz bi tukaj eno stvar, ki že par tednov vlada pa in epidemiologi nonstop ponavljajo, da to je šele prvi val epidemije, da drugi val ne ali bo prišel, ampak da je vprašanje, kdaj bo prišel. Zdaj v odpravljanju posledic te krize je Evropa namenja 700 milijard evrov, če imam pravo številko, gre za resnično velike, velike zneske, ne? Hkrati pa že govorimo o tem, da bomo čez par mesecev verjetno ponoven scenarij doživljali. Ne? Tukaj me zdaj zanima, kako zdaj opredeliti to, kaj se bo zgodilo, a obstajajo kakšni rezervni scenariji, sploh od vlade bi bilo tukaj za pričakovati, da ima kakšen rezervni scenarij. Ne? Jaz mislim, da na pol leta ali pa na eno leto bo težko se iti takšen scenarij, kot se ga gremo zdaj. Druga stvar, ki bi jo pa izpostavil, je pa seveda povezana z infrastrukturnimi projekti. Govori se o večjih infrastrukturnih projektih, nikjer pa niso našteti ti infrastrukturni projekti. Se jaz nisem zasledil še tega. Glede na to, da prihajam iz Bele krajine, jugovzhodne Slovenije, je seveda za nas imperativ južni del tretje razvojne osi in bi hkrati lepo bilo videti, da ko že pritisneš tipko za nek zakon, da tudi veš, kaj bo v ta zakon spadalo. Tako da meni tukaj manjka par odgovorov, ne? Seveda so pa okoliščine takšne, da je boljše nekaj podpreti, če tudi niso to neka zlata jajca. No? Hvala lepa. Zahvaljujem se državnemu svetniku Samerju Kalilu. Besedo dobi državni svetnik Franci Rokavec, za njim Bogomir Vnučec, potem pa v dvorani Igor Antaver. Franci Rokavec, imate besedo. Hvala za besedo, gospod predsednik, spoštovane kolegice in kolegi. Lep pozdrav.
Jaz bi se navezal najprej na tisti del razprave kolega Toneta Hrovata, kjer je bil tudi predmet vprašanja ustreznosti reševanja, se pravi iz sklica seje, kakor je današnja seja. Zagotovo se zavedamo, da nimamo ustrezno rešene zadeve tako v ustavi, kako tudi v zakonu o državnem svetu, situaciji, kakršna je v primeru te krize pred nami. Zato je tudi predsednik državnega sveta že pisal pristojnim inštitucijam, da je potrebno to zadevo urediti. In mislim, da je treba napore v tej smeri nadaljevati, da bomo lahko v podobnih situacijah imeli ustrezno zadeve opredeljene tako v ustavi, kakor tudi v zakonu o državnem svetu, kadar gre za takovane izredne potrebe države. Sicer pa sem prepričan, da je ta način, kakršnega smo tudi danes sklicali preko interesne skupine lokalnih interesov, ustrezen. Namreč imamo vsi državni svetniki, se pravi svetnice in svetniki, možnost se opredeliti o vseh odprtih vprašanjih, ki jih zadevajo vsi trije zakoni, ki so pred nami. Menim celo, da je to še bistveno višja oblika možnosti udeležbe državnega sveta, hkrati pa prispevamo ne k zmanjševanju ugleda, ampak k utrjevanju ugleda državnega sveta. Bi pa imel samo še eno predlog. Nekaj je še vedno ostalo kljub velikim pripravljenosti, tako vlade kot tudi poslank in poslancev, odprtih vprašanj z določenim posameznikom, skupinam. Za razmislek bi bilo smiselno razmisliti, ali ne bi tudi teh odprtih pripomb še enkrat preučili in na ta način poiskali, bi rekel, rešitve tudi za te skupine. Jaz jih ne bom podrobno našteval, vemo, da je bilo kar nekaj teh vprašanj. Predvsem tudi vprašanje, ali bo ta tretji paket dovolj za, bi rekel, tisto fleksibilno, prožno, hitri zagon gospodarstva, ali bo potrebno še dodatna podpora. In prav tukaj se mi zdi, da bi bilo zelo na mestu in sem tudi prepričan, da če bo šla, se pravi, spremljanje, bi rekel, ukrepov v to smer, da pričakujem, da bo tudi vlada ustrezno odreagirala in na ta način, da bomo na koncu rekli, da smo spravili ustrezne rešitve za vse tiste, ki so seveda pomoči potrebni. Sicer bom pa zagotovo vse tri predloge zakonov podprl. Hvala lepa. Zahvaljujem se državnemu svetniku Franciju Rokavcu. Besedo bom dal državnemu svetniku Bogoviru Nučcu. Samo še redosled vam sporočim naslednjih razpravljajočih. Za Vnučcem razpravlja v dvorani državni svetnik Antauer, za njim Gorenšček, potem Crnek, Strnad, Rožič in Požun. Besedo ima državni svetnik Bogomir Vnučec, izvolite. Predsednik, hvala za besedo. Upam, da me slište. Popolnoma se strinjam za spravo gospoda kolega Toneta Hrovata. Ne bi se tukaj ponavljal, kar se tiče predsednik proti tebe. Pohvala, ta današnja se je zelo ekspeditivna, v današnjem dnevu smo v bistvu zelo hitro reagirali na trenutne razmere in mislim, da je prav tako. Takrat, ko je bila sprejeta ustava, nihče ni računal na take situacije, ki so res izredne, da se nam lahko kaj takega zgodi. Na to nismo dva meseca nazaj sploh pomišljali. Kar se pa tiče teh zakonov, ki so, seveda mogoče kjer ga motijo, ampak rešitve treba hitro poiskati. In glede gradbenega zakona, bom jaz tudi v prihodnih del dal pobudo. Te veliki infrastrukturni projekti, seveda, zaslužijo neko prednostno obravnavo, imamo pa še male projekte. In v tem trenutku je nujno potrebna obnova gradbenega zakona. Zdaj se čaka ena statistika, ki sem jaz dobil roke, ne? 300 dni
je čakalna doba za obravnavo zaradi zamud, ne, v tem, da je pol leta minimalno normalna čakalna doba, da ti pristojna inštitucija kulturnih zavodov da soglasje, ni normalno, ne, če si v starih mestnih jedih in tako naprej. In še bi lahko našteval, in sploh v bistvu ni potrebe po spremembi zakonov, samo navodila prava je treba dati, in ta moja pobuda bo sledila v naslednjih dneh, ki jo bom tudi pisno podal na naslednjih sej. Se pravi, uradnikem je treba dati jasna navodila, kako ukrepati, in da se pospešijo postopki, ker imamo en kup čakalnih dob na gradbenih zadevah. Legalizacija objektov recimo je sedaj omejena na neko dobo, ne? In seveda je prednostna. In ta, to nelegalni govori, ne? In ta seveda dela gužbo. To treba podaljšati, pa da niso prednostne, ampak da je, to je sam en primer. Ampak da omogočajo normalno proceduro drugih normalnih projektov, ki so skladne, ne pa da naši, ali pa upepene občin. Ne? Zakaj občine rabijo za svoje razvojne projekte čakati od 2 do 4 let? To je statistika. To je nesprejemljivo. Zdaj, jaz mislim, da, da moramo v bistvu našo zakonodajo prevetriti obstoječo v tem smislu, da bo razvojna, da bo povečala bruto družbeni domači donos, in da ne bo ravnost, da ne bo napačno razumljeno za investitorje, da jih onemogočamo. Kajte, investitor, ko ima idejo, želi hitro, ne, v normalnih, seveda, vsemi zakonskimi pogoji, normalno proceduro, ne pa da čaka pol leta, da ga pozovajo na neke dopolnitve. To je treba pospešati. In mislim, da je zelo enostavno, da se samo navodila izboljšajo, sploh ni potrebno nekih zakonskih sprememb, ampak ministrstva pristojna morajo samo izboljšati svoje delovanje. In zato seveda sem podpisal za veto, da pospešimo te procedure, bom pa glasoval proti. Hvala. Zahvaljujem se državnemu svetniku Bogomirju Nučcu. Besedoma v dvorani državni svetnik Igor Antauer, Francija Rokavca, pa prosim, če spusti roko. Hvala. Predsednik, hvala lepa za besedo. Lep pozdrav kolegicam in kolegom, tistim, ki ste v dvorani in tistim, ki ste na drugi lokaciji. Moram reči, da popolnoma razumem situacijo, ki se je zgodila s to epidemijo. Razumem tudi posledice te epidemije. Seveda razumem tudi, da se mudi s tem paketom, čeprav slišimo nekakšna drugačna mnenja, kaj pa bo, če ne bo in tako naprej. Jaz opozarjam, da bo do hude težave, predvsem v mikro in malih podjetjih. Morate vedeti, da nam izredno raste brezposelnost, morate vedeti, da nam zelo pada družben proizvod, morate vedeti, da je potrošnja padla in seveda ne smemo pozabiti, da Slovenija izvozno usmerjeno gospodarstvo, kjer ne bo seveda posledica samo domačih razmer, ampak so razmere povezane tudi na stanje na globalnem trgu. Zato popolnoma razumem današnji sklic in prav je tako, da se je to zgodilo. Seveda pa bo ne glede na ta današnji sklic potrebno urediti pravno situacijo, da ne bo potrebno iskati obvodov, kakršni je tudi današnji. Zato se tudi zahvaljujem predsedniku državnega sveta gospodu Kovšci, da je na pobudo mandatno-imunitetne komisije poslal pobudo na vlado Republike Slovenije, da uredi zakonsko podlago za reševanje tam, v tistih primerih, ko je to nujno. Vendar opozarjam, ne dovolimo, da bi slučajno te nuje postale pravilo. Osnovna naloga državnega sveta, ki je sicer svet in svetuje in daje svoje poglede na zakonske in druge dokumente ter dogodke, mora ostati možnost
vložitve veta oziroma zahteve za ponovno obravnavo določenih zakonov, ker je to osnovno poslanstvo v večini senata oziroma državnih svetov. Če bomo, ne dovolimo si, reševali nesistemsko stvari, ki bi morale biti urejene sistemsko. Tudi pogoji, v katerih primerih, bi morali biti zelo jasno določeni. Zato bom seveda danes glasoval za to, tudi iz vidika potreb gospodarstva, predvsem mikro in malega, vendar opozarjam, da bom v bodoče, glede na to, da je drugi val predviden, pa upam, da ne bo še kakšne drugih razlogov, zelo pozorno spremljal in na tem mestu pozivam vlado, da se zelo hitro loti naše pobude, da skupaj najdemo možnosti, kako ustavno in zakonsko urediti zadevo, da se ne bomo zopet šli stvari, kjer zaradi pragmatičnih razlogov vlagamo nekaj, za kar pravzaprav skoraj vsi vemo, da bo, skoraj nihče ne bo glasoval proti vetu. Hvala lepa. Zahvaljujem se državnemu svetniku Igorju Antaverju. Naslednji ima besedo državni svetnik Mitja Gorenšček. Samo trenutek. Mitja, imate besedo. Predsednik, hvala za besedo. Lepo pozdravljeni vsi svetniki, ki ste se zbrali na današnji seji. Naj povem, da podpiram tak hiter sklic izredne seje državnega sveta. Hiter sklic je potreben, pohitela je vlada, pohitet moramo tudi mi. Kajti podjetja nestrpno čakajo, kdaj bo jo znana pravila, ktere bojo mogli upoštevati v naslednjem mesecu. Jutri je zadnji dan maja, 1. juni je ponedeljek, podjetja so delale različne scenarije, kako bo potekal poslovanje oziroma proizvodnja v juniju. Različni scenariji so taki, ki so upoštevali te ukrepe, ki bojo bistveno olajšali njihovo poslovanje, saj omogočajo čakanje na delo na domu še za mesec, omogočajo tudi skrajši delovni čas, omogočajo kombinacijo obeh ukrepov. Če to ne bi bilo sprejeto na tak način, če bi bil zakon sprejet, kot je bil prvotno napisan, bi za marsikoga zaposlenega pomenilo, da bi se njegovo delovno razmerje z jutrišnjim dnem oziroma s ponedeljkom zaključilo. Tako da dajmo razumeti stisko zaposlenih, od katerih so odvisna, kateri trepetajo za delovna mesta, ki so odvisna od tega zakona. Neka urejena demokracija bi bila dobro, da bi imeli scenarije za primere krize pripravljeno naprej. Žal slovenska država tega še nima. Tako prakso imajo druge demokracije, Švica, Nemčija, kadar se pojavi kriza, enostavno aktivirajo krizne ukrepe in ni potrebno zakone pisati na novo in ni potrebno tako pogosto sestajanje se na političnem vrhu in tudi zakoni niso pisani trenutni situaciji na kožo, ampak so bolj objektivni, ker pri pisanju nimajo pred očmi konkretnih figur ali imen. Kot sem rekel, Švica ima tovrstno zakonodajo, švicarska parlament se v času krize sploh ni sestajal, ker ni imel o čem odločati, kajti oni imajo to že vnaprej predvideno in so samo aktivirali to krizno zakonodajo. Zakon ne bo nikoli za vse dober. Mi smo gospodarstvo smo zadovoljni z dikcijo tega zakona. V veliki meri so bile naše prošnje in zahteve upoštevane in verjamem, da v zadovoljstvo gospodarstva in zaposlenih v industriji. Tako da jaz bom proti vetu s ciljem, da ta zakon čim prej začne veljati in da se ta negotovost pri zaposlenih zaključi. Hvala vam. Zahvaljujem se državnemu svetniku Mitji Gorenščku. Besedo ima pa državni svetnik Dejan Crnek. Samo trenutek. Dejan Crnek, imate besedo. Hvala lepa za
predsednik, za mikrofon, spoštovane kolegice, kolegi. Vsekakor mislim, da se strinjam z vsem, kar je bilo do zdaj povedano. Bi pa rad ob tem povedal, da se mi zdi, da je kljub temu državni svet po predhodnih vprašanjih najdel dobro rešitev za hiter sprejem, za hitro pomoč in hkrati še vedno omogoča tudi sprejetje veta, če pač bi večina svetnikov tako mislila in želela, kar je seveda v danih trenutkih dobra rešitev. Bi pa seveda poudaril, opozoril na dve stvari, zakaj se mi zdi, da je potrebno ob tem, ko hitro sprejemamo, tudi vedeti, da vse stvari, pa mogoče predvsem za lokalno skupnost, niso bile najboljše. Namreč prva stvar, ki bi jo rad poudaril, je ta, da smo se v začetku pogovarjali, tudi predsednik vlade na nek način zagotovil to, kar je rekel, da bodo stroški, ki so bili narejeni strani naših vrtcev, poplačani za marec in april v celoti. Potem se je to z 4. majem spremenilo, ker to je bilo v prvem zakonu in so nekako se je spremenilo v to smer, da se bo poplačalo samo tisti del, ki ga plačujejo starši. Na to pa se je še iz te vsote izuzelo to določeni stroški in recimo, če povem samo za Ljubljano, pomeni, da smo za to obdobje poravnali vrtcem 8 milijonov evrov, ki smo seveda pričakovali za nazaj in smo to tudi z veseljem naredili, ker so bili pač vsi, ki so v tej zgodbi sodelovali, tega seveda deležni po pravici. Na koncu izpade, da je pač za ta namen namenjeno 800 tisoč evrov, torej toliko krat manj. In to se mi ne zdi prav, če so bili prej zagotovila in da so tudi občine, ki imajo vrtce, delale po tem vzgibu, da so pač poravnale vse, kar je bilo potrebno, da so te ljudje, delavci dobili svoje plače. Drugo, kar pa je, kar se poudaril že na naši komisiji in je prav, da se ve pomoč avtoprevoznikom. Dodeljena je bila pomoč avtoprevoznikom, tudi tistim, ki imajo pač avtobuse za cestni promet, vendar samo za medkrajevne prevoze. Se pravi, izpadli so lokalne skupnosti, tudi največje Ljubljana in Maribor, ki pač posreduje največ avtobusov in se mi zdi, da ni prav, da ni za vse enako. In odgovor, ki je bil dan, da ne za to poskrbijo lokalne skupnosti, pač tudi ni, da rečem, pošportno fair. Namreč, če je bilo potrebno ustaviti ta promet in je to naredila vlada iz potrebe, da se zaustavi širjenje tega virusa, je bilo tudi potrebno, da potem pomaga pri ponovni vzpostavitvi. Zato se strinjam za kolegom Antaurjem, da je treba pač pomagati zdaj, da se vsem, ki so nujno potrebni teh ukrepov, to uredi, tudi zakon ne sprejme, vendar pa je treba bodoče premisliti, da če se da beseda, da če se ureja za neki sektor, da za vse veljajo ista pravila. Jaz bom sicer zakone podprl, ampak bi si pa res želel, da bi v bodoče bile te stvari bolj urejene v dobro vseh državljank in državljanov naše Slovenije. Hvala lepa. Zahvaljujem se državnemu svetniku Dejanu Crnaku in ga prosim, da tudi spusti roko v prijavi. Hvala, Dejan. Besedo ima Dušan Strnad, obveščam vas, da se je pa k besedi prijavila tudi državna svetnica Marija Lah. To se pravi vrstni red Strnad, Rožič, Požun, Lah. Dušan Strnad, imate besedo, izvolite. Hvala lepo za besedo, lepo zdrav tudi z moje strani. Zdaj, da ne bi imeli preveč poslučajno kakšne slabe vesti zaradi tega, kar zdaj počnemo, ampak tako ste že predhodniki dovolj dobro razložili, zakaj tega ni treba. Morda samo ena stvar, ki pa danes ni bila niti omenjena, pa vendar se mi zdi pomembna. Vse tri zakone so namreč tokrat obravnavale pristojne komisije državnega sveta in to je dokaj na ta. In če prav vem, no, vsaj za dva vem, da so bile podprte z veliko večino, če ne celo soglasno. Tretji, ki smo ga obravnavali kot zainteresirana komisija,
na lokalni, te komisiji za lokalno samopravo, pa tudi, ne, tudi je dobil podporo večine ali pa velike večine prisotnih. No, zdaj, komisija za lokalno samopravo je že pred dnevi, takrat, ko smo to obravnavali, sprejela podoben sklep, kot je ga danes sprejela interesna skupina lokalnih interesov, torej, da predlagamo, da se postopek čim manj zavlačuje, da smo zainteresirani, da se to sprejme pred 1. junijem in da naj se prouči možnost sklicati seje. Torej smo že, ni to preletelo od nekje iz lufta, ampak se o tem, da bi državni svet dal svoj prispevek s tem, da skrajša roke, da se o tem dogovarjamo že kar nekaj časa, oziroma smo bili vsaj tisti, ki smo to predlagali, skoraj soglasni. Pravim skoraj, ker nekaj je pač imelo drugačne mnenje. Zdaj, glede pospeševanja investicij, kar je bilo matični, tega, matični, naša komisija, matična komisija za tega, ki govori o pospeševanju investicij, ne pomeni, da morajo biti naštete investicije, govori o vseh investicijah na 5 milijonov, ki bodo seveda izpolnjevale pogoje in bodo šle skozi strokovne komisije, tako da se tukaj ne bojim. Vsi, ki bodo hoteli delati, ne, bodo imeli možnost, da se ti roki skrajšajo. In mislim, da v tem zakonu ni bilo potrebe po naštevanju določenih investicij. Tudi glede avtobusov smo dobili odgovor na komisiji, da je kar nekje pač povedal tisto dejansko, kar jih mestne občine želi. In gostje na komisiji so povedali, da se zavedajo tega in da proučujejo, kako bi se dalo rešiti in da bo to deležno v naslednjih korakih. In čisto za koncu, na koncu, ko smo prvič obravnavali na tisti seji podobni paket, nam ni bilo povedano, da državni zbor čaka na našo odločitev. No, jaz tem, da danes državni zbor čaka na našo odločitev, da je bo, ne vem, da bo danes ali jutri sprejel, vsekakor pa pred 1.6, ker 1.6 je rok, kjer ti zakoni morajo veljati, tako da predlagam, da danes sprejmemo odločitev in prispevamo svoj delež. Jaz bom seveda, jaz sem podporil sklic te seje, bom pa seveda glasoval proti vetom. Hvala lepa za besedo. Zahvaljujem se državnemu svetniku Dušanu Strnadu. Predno pa besedo predam državnemu svetniku Vladislavu Rožiču, bi se rad opravičil državnemu svetniku Janošu Kernotu v dvorani, ki se že prej prijavil v besedi, ampak sem spregledal. Državni svetnik Kern, jaz upam, da boste kavalir in boste Mariji Lah pustil vrstni red in razpravljal za njo. Hvala lepa za razumevanje. Torej, besedo dobi državni svetnik Vladislav Rožič, izvolite. Ja, hvala, predsednik. Z razliko od kolega Strnada sem jaz presenečen nad današnjim hitrim sklicem te seje. V bistvu bi imam kar slabo vest, ker pa zaradi naše, kot je že predsednik sam rekel, poslovniške napake, v bistvu kršimo ključne ustavne pristojnosti državnega sveta. Noben od nas ne nasprotuje tem zakonom. Komisije so zakone obravnavale, na komisijah je bilo rečeno, so bili razni pomisliki, ampak z večino glasov so bili zakoni podprti. Tudi glede pospeševanja investicij, imeli smo mogoče pomisleke, da bi mogle biti investicije naštete. Vsi se spomnimo da raznih tešov, vse, kar se je dogajalo in zaradi tega je prav, da se neke stvari pa vseeno regulirajo, da ne bomo zopet stopili v podobno stvar, kot so se dogajale v preteklosti. Jaz ne rečem,
da je namen tega zakona, da bi to naredili, ampak zgodi se pa in boljše biti previden na samem začetku. Po tem temeljnem pregledu zakona me zanima, kaj bi se zgodilo, ker nikjer ne vidim datuma, da mora biti 1. junija sprejeto, če bi bilo to sprejeto, če bi pač ta rok bil 7 dni. In mislim, da prehitevamo, da delamo iz sebe, iz državnega sveta eno inštitucijo, da bo imela politika le možnost, katera god bo prišla, da nas bojo čim prej ukinili, ker ne nas zadnje, sami se odrekamo tistega, kar bi mogli imeti. Dejansko, tudi jaz bom bil podprl zakone, ampak problem pa ostaja tem predsednik, kot se že v uvodu rekel, da moramo na hitro spremeniti določene zadeve, ker drugače, jaz ne vem, ne moramo če vsa pravila, ki jih imamo, jih po moje kršimo. In zato bom predlagam, no, da se pogovorimo čim prej z vlado, da se ta poslovnik spremeni in da ne nazadnje začnemo delati tako, kot se šika. Hvala. Zahvaljujem se državnemu svetniku Ladislavu Rožiču in obenem podajam odgovor. Državni svetnik Rožič, bilo je že izpostavljeno, da je državni svet odreagiral. Državni svetnik Igor Antauer kot član mandatno-imunitetne komisije se je zahvalil, ker smo poslali na vlado Republike Slovenije predlog, da se to vrstne situacije čim prej zakonsko uredijo, zato je potrebna sprememba zakona o državnem svetu, za kar je potrebna seveda dvotretjinska večina poslancev. Predlog spremembe zakona o državnem svetu smo že pripravili in pričakujemo, da bo vlada to upoštevala. Kar zadeva pa kršitev ustave, če bi zakonodajno-pravna služba oziroma pravna služba državnega sveta menila, da sklicem te seje kršim ustavo, jaz tega zagotovo ne bi storil. Imam mnenje zakonodajne službe oziroma pravne službe državnega sveta, na katerega se naslanjam pri tovrstnih odločitvah in upošteval sem tako poslovnik državnega sveta kot zakon o državnem svetu in ustavo Republike Slovenije, v kar naša pravna služba nima dvoma. Zagotovo gre za nenavadno situacijo, ampak glede na mnenje pravne službe in v dobri veri, da ne kršim zakonodaje, sem to sejo sklical. Naslednik se je k besedi prijavil državni svetnik Peter Požun. Samo trenutek. Peter Požun, imate besedo, izvolite. Hvala, jaz sem razumel, da bo zdaj kolega Keren, ampak če sem že dobil besedo, bi potem kar nadaljeval, če smem. Ja, seveda. Tako kot je bilo rečeno, je naša pristojna komisija oziroma je bila pristojna za ta največji zakon, ki ga imenujemo COVID-3, obenem smo pa obravnavali še druga dva, tako da smo se res kar dali podučiti in na sami komisiji tudi določene stvari upozorili, kar so že kolegi pred mano upozorili. Jaz bom rekel, da kar se tiče COVID-3, smo lahko zelo zadovoljni, da smo pravzaprav uspeli tudi z angažiranjem državnega sveta doseči, da so se našla sredstva tudi za izpadle prihodke v zdravstvenih zavodih. Vlada je ukinila zdravstvo, ga je ugasnila in v tem času mi seveda nismo mogli opravljati zdravstvenih storitev, kar pomeni precejšnji izpad prihodkov in bi seveda to pomenilo enormno izgubo zdravstvenih zavodih. Druga zadeva, na katero smo ob tem seveda upozorili, pa je, da se seveda zaradi tega, ker je bil zdravstveni sistem ugasnjen, so se nabrale dolge čakalne dobe, veliko ljudi je verjetno utrpelo zdravstveno škodo, posledice tega so nepredvidljive, jih bomo videli v prihodnje. Zato je šlo tudi z naše komisije poziv vladi, kolikor se znajdemo še kdaj v takšnih situacijah, da ne ugašamo zdravstvenega sistema, ampak izkazalo se je, da je naš javni zdravstveni sistem dobro ekipiran in obvlada take situacije, smo bili izkoriščeni samo slabo tretjino
se pač določeni resursi za to namenijo, se prilagajajo, povečujejo, sicer pa ostali zdravstveni sistem normalno deluje. Tako da jaz tudi v imenu iz zdravstvenih izvajalcev povem, da smo zadovoljni zakonom COVID-3 v tem delu, ki se nanaša na zdravstveno dejavnost in ga seveda podpiramo. Zato bom jaz seveda glasoval proti predlogu veta, bi pa rad seveda kolege svetnike, ki so razpravljali pred mano, spomnil, ne, da ne bodo tako dobrovoljni, ne, ko razmišljajo o vetu, tudi kadar bo kakšna druga situacija, ne samo v teh primerih. Tako da hvala. Zahvaljujem se državnemu svetniku, magistru Petru Požunu, in besedo predajem državni svetnici magistrici Mariji Lah. Izvolite. Hvala lepa za besedo, predsednik. Pozdravljam vse kolege državne svetnike in bi imela ene tri stvari, ki se dotikajo seveda teh predloženih zakonov. Že a priori naj povem, da bom vse tri zakone podprla, torej ne bom glasovala za veto. V primeru paketa COVID-3 je bila naša komisija, torej Komisija za gospodarstvo, obrt, turizem in finance, matična komisija samo za poroštveni zakon, ki smo ga seveda pregledali v detajle, namen, višina sredstev in ga vsi državni svetniki v okviru komisije tudi podprli. Nismo pa storili samo tega. V okviru komisije smo pregledali tudi učinkovitost dosedanjih ukrepov, ki so bili sprejeti z protikorona paketom 1 in pa 2, in tudi in sicer pogledali glede na ukrep in glede na porabo sredstev. Glede učinkovitosti odgovore seveda v tem trenutku nismo še dobili, ampak kot mi je znano, bo strokovna skupina, ki jo vodi gospod Lahovnik, na osnovi podatkov ugotavljala tudi učinkovitost, tako da si bomo pridobili tudi te podatke. Glede porabe sredstev, ki po posameznem ukrepu, ki pa jih spremlja Ministrstvo za finance, pa je zadeva taka, da je pri porabi teh sredstev beležen kar precejšen zamik od realizacije do beleženja. Zato smo predlagali predstavnikom Ministrstva za finance, da poskušajo določiti optimalno dinamiko, optimalne datume in pa dinamiko tega poročanja, ker želimo na državnem svetu vedeti, za kater ukrep je bilo porabljeno, koliko denarja. In na tak način tudi oceniti potem eventualna razpoložljiva sredstva tudi še za paket 4. Mi smo vsi poslušali zagotovo intervju, ki je bil na prvi televiziji z predsednikom vlade gospodom Janšo, in vsi smo tudi slišali, da je omenjal paket 4, tako kot tudi že nekateri kolegi pred menoj. Strinjam se, da določeni ukrepi tudi v paketu 3 niso zajeti in ravno zaradi tega menim, da je naša naloga, da spremljamo učinkovitost in porabo po posameznem ukrepu in da poskušamo vplivati, da se v paket 4 unesajo še vse tiste ukrepi, za katere menimo, da je gospodarstvo v tem trenutku potrebuje. Mi smo vse skozi opozarjali, zdaj govorim bolj v imenu delodajalskih organizacij, nekoliko v imenu državnega sveta, da bojo posledice te krize hujše, kot je bilo prvotno nekako omenjeno oziroma predvideno. In kot je Lahovnik tudi v enem od svojih intervjujev zdaj tudi zelo se jasno izrazil, dejansko se ocenjuje, da bojo posledice te zdravstvene krize se odrazile v gospodarski krizi mnogo globje, kot je bilo to do zdaj. In zaradi tega menim, da je dobro, da danes potrdimo te tri zakone. Jaz se zdaj ne bom spuščala v razne procedure, vendar bi rada še enkrat ponovila, kar je kolega Gorenšček že pred menoj rekel.
usodnega pomena je, da podjetja vedo, kakšni ukrepi so sprijeti in to pred 1.6. Glede na to, da smo danes 30. je hudičevo malo časa za racionalno odreagiranje. Namreč, če se bi zgodilo, da to danes ne bi bilo sprejeto, potem bi bilo definitivno 1.6. na cesti več delavcev, kot se bo to sicer zgodilo, podjetja pa nekak ne bi mogla optimalno uporabiti vseh teh ukrepov, ki so zdaj na voljo. Zelo pozdravljam, da se je ukrep začasnega čakanja na delo podaljšal za vse panoge. To se mi zdi izjemno dobra poteza vlade. Na to smo pritiskali in se zato zauzemali praktično vsi delodajalci. Namreč težko je bilo namreč oceniti, koliko zaposlenih, koliko podjetij bo lahko uporabilo ukrep za skrajšanega delovnega časa. In zaradi tega se nam zdi podaljšanje začasnega čakanja na delo še toliko bolj pomembno. Ravno tako pa tudi zelo pomembno, da je možno kombinirati in eden, torej in skrajšani delovni čas in pa ukrep začasnega čakanja na delo, ne pri eni in isti osebi, ampak v enem in istem podjetju. Tako da se mi zdi, da je ta tretji paket naletel na velik pozitiven odmev gospodarstva in da bi morali biti tudi učinki, kar se da vidni. Vsekakor pa, tako kot so že nekateri pred menoj omenili, pa bo verjetno se potrebno zauzemati, da za določene panoge turizem je brez dvoma ena od njih, verjetno pašajo v to skupino tudi vse tiste dejavnosti, ki so bile z odlokom vlade zaprte en mesec ali pa mesec in pol, da bodo v bodoče, če bo prišlo do tega paketa 4, nekako deležne še posebnega pomena. In ravno zato je tudi naloga državnega sveta, da učinkovitost teh ukrepov sprejema in da poskuša potem tudi vplivati na oblikovanje četrtega paketa. Želela bi povedati pa še nekaj. Mi smo na tej isti komisiji, ko smo obravnavali poroštveni zakon v okviru paketa 3, smo poslušali tudi dr. Kračuna, predsednika Fiskalnega sveta Republike Slovenije in tudi skozi njegovo prizmo oziroma oceno nekako ocenili učinkovitost potrebnost teh ukrepov v povezavi z makroekonomsko sliko, ki bo sledila in pa vplivom na proračun Republike Slovenije, ki bo sledil glede na to dodatno porabo sredstev. Če ga takole zelo prosto interpretiram, on zaradi povečane porabe za krepitev gospodarstva ni preveč zaskrbljen in sicer ravno iz razloga, ker so pravzaprav v zelo podobni situaciji vse evropske države, ker se bodo vse evropske države odmaknile od teh svojih začrtanih ciljev ali pa celo od maastrichtskih kriterijev. Tako da, kar se tega tiče, če bo tudi rebalans proračuna nekako razumno in pametno oblikovan in pa sprejet, on tudi za dolgoročno finančno sliko in pa stabilnost Slovenije pravzaprav ne vidi problema. In pa, kot sem že rekla, bomo porabo sredstev in pa učinkovitost skupaj tudi za fiskalnim svetom vse skozi spremljali in se tudi po potrebi na to tudi odzvali. Kot sem že uvodoma rekla, jaz bom vse tri zakone podprla in upam, da jih bo državni svet z dokončno proceduro zaključil danes, da bodo podjetje v ponedeljek dejansko vedela, kako se obrniti. Hvala lepa. Zahvaljujem se državni svetnici magistrici Mariji Lah. Sedaj pa končno na vrsti državni svetnik Janoš Kern, še enkrat moje opravičilo, da sem vas pregledal. Hvala za besedo, gospod predsednik. Lep pozdrav vsem kolegicam in kolegom svetnikom. Tudi jaz bom podprl vse zakone, saj jih je treba čim prej uveljaviti v praksi.
Želel pa bi še enkrat upozoriti, da so odločevalci pri pripravi teh zakonov očitno spregledali vse pobude, tako Državnega sveta kot Kulturniške zbornice Slovenije, Olimpijskega komiteja Slovenije in številnih drugih združenj in organizacij s področji kulture in športa, in niso upoštevali v tretjem paketu nobenih specifik, ki so značilne za te dve področji. Zato upam, da bo, da bo pri pripravi naslednjih ukrepov to naredili in jih z tega mesta še posebej opozarjam na, na velike potrebe, saj sta kultura in šport sigurno dve področje, ki jih bo kriza zaradi koronavirusa najbolj prizadela, saj ste bili že pred krizo precej v slabi kondiciji, tako da potrebujete dejansko dodatne ukrepe pomoči, če želimo, da se nekako zopet revitalizirata in zagotovita svoj trajnostni razvoj. Hvala. Zahvaljujem se državnemu svetniku Janošu Kernu. Naslednji ima besedo državni svetnik Bojan Režun. Izvolite. Samo trenutek. Vklopljen mikrofon, imate besedo. Hvala lepa, gospod predsedujoči, kolegice in kolegi. Dolgo sem razmišljal, kako se bom vključil v to razpravo, ker moramo vedeti, še enkrat bom povedal. Ja, strinjam se, da je treba ukrepati urgentno, hitro in učinkovito. Treba je biti jasno, tako so že vsi kolegi poudarili. Prav gotovo so prvi in drugi korona zakon so bili tisti, ki so nam dali smernice. Nekje smo se v tretjem zakonu popravljali, vendar pa razumite, da prav podpiramo odločno podporo gospodarstvu in tudi zdravstvu in vsem tem institucijam, ki so pač v tem zakonu zajete. Ampak nikakor pa ne morem in tega, da vlada svojim tem tretjim zakonom praktično ne posluša, bom rekel, demokratičnega ljudstva. Enostavno mi smo predvedali v drugem zakonu, je bilo vključen 23a člen s temi svojimi podzakonskimi členi 100 do A do H, ki so praktično omejili vse postopke pri vključevanju postopkov pri za pridobivanje gradbenih. Jaz popolnoma strinjam, da je ta zakonodaja, kot je že Bogominočec povedal, neprimerna, ampak da se spravimo v enem zakonu samo na to, da onemogočimo praktično nevladne organizacije, kjer vsi dobro vemo, da so marsikdaj reševali, bom rekel, našo okoljsko problematiko, ne pa nikakor pa ne se ne obrnemo na tisto, ki so mora biti glavni, saj po mojem, problem te države, to so inštitucije, ki zavlačuje te postopke, slišali smo 300, 500 dni, tudi 7 let za OPN občinske in tako zadeve, pa še več, če si ne. Tukaj so za mene glavni problemi in ta, kar me je potem predvsem razočaralo, je bilo to, da je ta zakon praktično prinesel ta rok, ki je bil preomejen na 3 mesece, zdaj podaljšal za 2 leti. V 2 letih se lahko marsikaj zgodi na okolju in prostoru, ki ga ne bomo mogli nikakor več popraviti. To je ta problematika, ki je čujem, nekaj zbije zadnji. Ki jo bomo sigurno imeli dolgo navesti, tako rečeno, če bomo na tak način ostali brez kakršnega koli odgovora na to zadevo. Opozarjeni smo bili, zato jaz nekako pričakujem, tudi še nekaj imam dodati. Na to opozarja tudi zakonodajno pravna služba državnega sveta že pri sprejetju drugega korona zakona, pa so bile na glas praktično preglasovani in neuslišani. Tudi zdaj so bile pobude na isti smer in mene malo moti, da recimo zakon, kjer vem, da gospodarstvo rabi to, v istem zakonu rešujemo tudi zakon o gradbeniškem dodeljevanju gradbenih dovolenj. Jaz razumem, da gradbeništvo rabi gradbeno dovolenje, če hoče investicije izvajati. Samo na tak način, da enostavno povožiš vse ukrepe, ki so bili do zdaj, bom rekel, demokratično sprejeti svoje zakonodaje. Ne bom trdil, da so najboljši. Tudi 12 let sem bil podžupan in vem, kakšni so problemi v občini, ko se začneš ukvarjati s to zakonodajo. Sigurno je bilo veliko denarja izgubljenega, samo ni način, da na tak način praktično gremo čez to. Predvsem me to moti v tem tretjem, to je ta drugi, če ste dobro prebrali, je to področje tega drugega dela odstopa od določenih zakonov, določenih zakonov, kjer praktično v drugem členu
izmanjera in isto se drži naprej, no posebno pozorilom, ki so bili pomeniko tako s civilne inicijative in širše baže. Vem, da bom zdaj deležal marsikatere kritike, ampak jaz pred dano posojo še to, da bi mogli se odločiti in jasno opredeliti, ker to je, bom rekel, ustavna pravica človeka, da odloča tudi v svojem okolju in naravi. In vam kar povem, da pripravljamo skupaj z tem presojo, da bi se na naslednji redni seji odločili, ali te dele zakona dati tudi v ustavno presojo. To je, mislim, da je naša dolžnost kot državnih svetnikov, ker če je to ustavno pravno pravilno, potem z vso podporo te zakone, če pa ni, se moramo pa pravo čas zamisliti, ker veste, nekateri smo starejši, se spomnimo iz reka, izvrši pa se žali. Tega jaz ne bi rad doživel še sedaj, da bomo potem za nami zapušali neke krize, na račun neke krize, ki pa je res velika. Tako da jaz mislim, da se demokracija gradi od spodaj na zgor in včasih se moramo zavedati, da smo predstavniki lokalne skupnosti, tudi tisti, ki smo izvoljeni od spodaj na zgor in ne politično delovati. Tako na kratko, da rečete. Hvala. Zahvaljujem se državnemu svetniku Bojanu Režunu. Sedaj pa ima besedo državni svetnik Danijel Kastelic. Samo trenutek, prosim. Državni svetnik Kastelic, imate besedo. Lep pozdrav, spoštovane kolegice, kolegi, predsednik. Tudi meni se zdi bistveno, da tretji zakon čim prej zaživi, namenjeni predvsem gospodarstvu in pa seveda državljanom in vsako čakanje in odlašanje si moramo tudi sami zapisati, da bo tudi z našo pomočjo. Zato bom jaz zakone podpiram. Bil sem tudi pobudnik za veto, proti kateremu bom glasoval. Tudi sam nisem popolnoma zadovoljen v tretjemu zakonu, kot se imenuje, predvsem veliko je zajetega za gospodarstvo in pa seveda za državljane. Delno je tudi ukrepi z področja socialnega in invalidskega varstva, ne samo omenim pomoč družini na domu, potem so za izvajalcem socialno-varstvenih storitev je namenjeno, potem dodatek za nevarnost in posebne obremenitve v času epidemije zasebnim izvajalcem, kar se mi zdi zelo na mestu. Potem so se tudi na področju invalidskega varstva zvišale subvencije plač za invalidom. Smo pa na naši komisiji, ki je matična za socialo, delo in invalide, obširno obravnavali, tudi tam sem vložil v veto. Še en podsistem je zelo močen v slovenski državi in to je izvajanje posebnih socialnih programov, ki so financirana s strani fundacije invalidskih in humanitarnih organizacij, kjer se predvsem, moj amandma je bil namenjen temu za, če bo letošnje leto slabo poslovalo, kar mogoče je taka prognoza, loterijska prodajna mesta so ves čas bila zaprta, predvsem pa se bojim leta 2021 in zaradi tega sem tudi vložil ta veto na amandma na odboru in potem sem ga tudi kot mnenje posredoval državnemu zboru na odboru za invalide, mislim za socialno varstvo, delo, družino in invalide, vendar ni bil sprejet. Zato močno upam, da v napovedanem ali pa nekako večkrat izgovorjenim pričakovanjem, da bo tudi četrti korona paket, da se ne pozabi za tiste državljane, ki so najbolj ranljiva skupina in so izvajalci različnih posebnih socialnih programov, humanitarne in invalidske organizacije. Hvala lepa za pozornost, glasov bom pa proti vetu, kot sem že rekel.
Zahvaljujem se državnemu svetniku Danielu Kastelicu. Naslednji se je k besedi prijavil državni svetnik Oskar Komac. Izvolite, imate besedo. Hvala, predsednik, lepo pozdrav sem skupaj. Veta seveda ne bom podporil, tukaj ni dvoma, bi pa opozoril na nekaj, kar sem že zadnjič na komisiji odporil. Namreč ta denar, ki ga zdaj država vlaga v podjetje po takšnem ali drugačnem sistemu in glede, da se pač ne podvuje tudi še novi zakoni na tem področju, bi bilo seveda po mojem smiselno in smotrno razmisliti, da se ti vložki države, ki so takšni ali drugačni, zdaj smo na Komisiji za gospodarstvo gnjavili predstavnice ministrstva, da nam povedo, koliko denarja je dejansko šlo do zdaj v podjetje, vendar, ker je to, bom rekel, dinamična, živa stvar, je pravzaprav težko oceniti. Vendar, če bo to na koncu šlo proti, ne vem, 7-8% bruto družbenega proizvoda, je to že kar zajeten znesek. In moja razprava je šla v smer, da bi se dejansko država za te vložke v podjetje upisala v bistvu kot lastnik, da bi v bodoče, ko bodo, jaz upam, daj tudi še dobički, potem tudi participirali na tem svojem vložku. Direktno se je imel tukaj v mislih demografski sklad, to bi bila ena od možnosti polnjena, da če temu tako rečem demografskega sklada, se pravi, če bo to, ne vem, hipotetično 3 milijarde in če je donos recimo 6-7%, je to lahko 200-250 milijonov, ki bi vsekakor bili dobrodošli za potrebe, ki jih naslavlja sam demografski sklad kot tak. Tako da jaz mislim, da lahko razmišljam v bodoče tudi v tej smeri. Zdaj ne vem, ali bo mogoče kakšen problem za kakšno retroaktivnost tukaj nastopu, da pač nekdo ne bi vzel te pomoči, če bi vedel, da bi se to zgodilo, ne vem, ampak mislim, da lahko razmišljamo v tej smeri, ker namreč dogaja se nam to, kar se nam že ve vedno, ne, da se v, bom rekel, krizi izgube socializirajo, ne, takrat jih pokrivamo vsi, zbiramo denar, tako imenovan davkoplačevalski denar, ko pa pridajo, bom rekel, debele krave, seveda pa se dobički privatizirajo, kar je seveda, bom rekel, legitimno in legalno. Vendar je treba potem bošteva tudi vložke, bom rekel, države, ki jih je imela v tej zgodbi. Tako da toliko bi jaz imel okrog tega zakona, seveda veta pa ne bom podprl. Hvala. Zahvaljujem se državnemu svetniku Oskarju Komcu in sprašujem, ali želi razpravljati še kdo izmed svetnic in svetnikov. Prijavljenih razpravi ne vidim. Skladno s 43. členom poslovnika državnega sveta ugotavljam, da prijavljenih razpravi ni, je razprava zaključena. Skladno s 39. členom, četrtim odstavkom, pa sprašujem predstavnika predlagatelja veta, če želi mogoče dodatno obrazložiti predlog za veto. Samo trenutek, Milano Zimič, imate besedo, izvolite, želite, ne? Ne, ni nobene potrebe. Hvala lepa. Ugotavljam, da predlagatelj ne želi dodatne obrazložitve in prehajamo na glasovanje. Glasovali bomo o vsakem zakonu posebej, predno pa pridemo na glasovanje o prvem. Za prvem predlogu. To je predlog zahteve državnega sveta, da državni zbor ponovno odloča o zakonu o poroštvu. Ali želi kdo tukaj obrazložiti svoj glas? Oskar Komac, vidim, da ste prijavljeni k besedi. Ali je to prijava za obrazložitev glasu ali ne? Ne. Hvala lepa. Želi kdo obrazložiti glas? V dvorani ne. Ugotavljam, da tudi na Webexu ne. Torej, na glasovanje dajem. Predlog zahteve državnega sveta, da državni zbor ponovno odloča o zakonu o poroštvu Republike Slovenije v evropskem instrumentu za začasno podporo za ublažitev tveganj za brezposelnost v izrednih razmerah po izbruhu COVID-19, EPA 1171 / rimska 8, kot ste ga prijeli po elektronski pošti. Glasovali bomo po ustaljenem načinu. Najprej bom dejal besedo oziroma vklapljal mikrofon
tistim, ki sodelujete na konferenci Webex, potem pa še v dvorani. Torej, glasujemo za ali proti vetu. Bogomir Vnučec. Proti. Bojan Kekec. Proti. Bojan Režun. Proti vetu. Bojana Potočan. Proti vetu. Branko Šumenjak. Proti. Branko Tomažič. Proti. Cvetko Zupančič. Proti. Daniel Kastelic. Proti vetu. Davorin Terčon. Proti. Dejan Crnek. Proti vetu. Dušan Strnad. Proti vetu. Franc Golob. Glasujem proti vetu. Franci Rokavec. Proti vetu. Jože Smole. Proti vetu. Ladislav Rožič. Proti vetu. Marija Lah. Glasujem proti. Marko Zidanšek. Glasujem proti vetu. Matjaž Švagan. Glasujem proti vetu. Milano Zimič. Glasujem proti vetu. Miroslav Ribič. Proti. Mitja Gorenšček. Glasujem proti. Oskar Komac. Glasujem proti. Peter Požun. Glasujem proti vetu. Rajko Fajt. Glasujem proti. Srečko Ocvirk. Glasujem proti. Tomaš Horvat. Glasujem proti vetu. Prehajamo na glasovanje v dvorani. Igor Antauer. Glasujem proti vetu. Tone Hrovat. Proti vetu. Janoš Kern. Proti vetu. Marjan Maučec. Proti vetu. Samer Kalil. Proti. In Alojz Kovšca proti vetu. 32 državnih svetnic in svetnikov je glasovalo proti vetu, nobeden ni glasoval za. Ugotavljam, da predlagane zahteve o ponovnem odločanju državni svet ni sprejel za nobenim glasom za in 32 glasovi proti. Prehajamo na glasovanje o drugem zakonu. Glasovali bomo o predlogu zahteve državnega sveta, da državni zbor ponovno odloča o interventnem zakonu za odpravo ovir pri izvedbi pomembnih investicij za zagon gospodarstva po epidemiji COVID-19, EPA 1172-8, ali želi ob tem kdo obrazložiti svoj glas? Daniel Kastelic, imate dvignjeno roko, želite obrazložiti svoj glas? Ne, se opravičujem, bom sklopil. V redu, hvala lepa. Oskar Komac, želite obrazložiti glas? Ja, hvala, predsednik. Seveda veta ne bom podprl, ampak rekel bi pa sledeče, da smo pravzaprav zelo zadovoljni, da je v 11. členu vnešena določba, ki v bistvu ponudnikom iz tretjih držav in ki niso podpisnici sporazuma, onemogoča dostop do trga gradbenih storitev v Sloveniji. Tukaj konkretno velja to za Turčijo in Kitajsko. In da smo pa še zadovoljni to, da smo pravzaprav v zadnjih dnevih v sodelovanju praktično z vsemi poslanskimi skupinami, moram, da se jim tudi za to zahvaljujem, dosegli to, da ima kolektivna, da je pri teh projektih javnih investicij, ki presegajo 5 milijonov, so nekaj posebnega državnega pomena, obvezna uporaba kolektivne pogodbe za gradbene dejavnosti za vse izvajalce in podizvajalce. Namreč to se nam zdi izredno pomembno, namreč naša kolektivna pogodba nima razširjene veljavnosti in je tukaj prihajalo do socialnega dumpinga, da ne ponavljam vse te zgodbe, kateri smo že večkrat slišali. Samo toliko, hvala.
Zahvaljujem se državnemu svetniku Oskarju Koncu za obrazložitev glasu. Želi še kdo obrazložiti svoj glas? Ugotavljam, da ne. Na glasovanje dajem predlog zahteve državnega sveta, da državni zbor ponovno odloča o interventnem zakonu za odpravo ovir pri izvedbi pomembnih investicij za zagon gospodarstva po epidemiji COVID-19, EPA 1172-8, kot ste ga prejeli po elektronski pošti. Glasujemo. Bogomir Vnučec. Glasujem proti veto. Bojan Kekec. Proti. Bojan Režun. Bojan Režun. Proti. Hvala. Bojana Potočan. Proti vetu. Branko Šumenjak. Proti. Branko Tomažič. Proti. Cvetko Zupančič. Glasujem proti. Daniel Kastelic. Glasujem proti vetu. Davorin Terčon. Proti vetu. Dejan Crnek. Glasujem proti veto. Dušan Strnad. Glasujem proti. Franc Golob. Glasujem proti. Franci Rokavec. Proti veto. Jože Smole. Glasujem proti veto. Ladislav Rožič. Glasujem proti veto. Marija Lah. Glasujem proti. Marko Zidenšek. Glasujem proti veto. Matjaž Švagan. Glasujem proti veto. Milano Zimič. Glasujem proti veto. Miroslav Ribič. Proti. Mitja Gorenšček. Glasujem proti. Oskar Komac. Glasujem proti. Peter Požun. Glasujem proti. Rajko Fajt. Glasujem proti. Srečko Cvirk. Glasujem proti. Tomaž Horvat. Glasujem proti. Glasujemo v dvorani. Igor Antaver. Glasujem proti vetu. Tone Hrovat. Glasujem proti vetu. Igor, prosim, če se izklopite, ker nismo slišali. Tone Hrovat. Glasujem proti vetu. Hvala. Janoš Keren. Glasujem proti vetu. Marjan Mavčec. Glasujem proti. In Samer Kalil. Proti. In še Alojz Košca. Glasujem proti vetu. 32. Ugotavljam, da je 32 državnih svetnic glasovalo proti vetu, nihče ni glasoval za. Predlagano zahtevo državni svet ni sprejel z nobenim glasom za in 32 proti. Prehajamo na glasovanje o tretjem zakonu in oziroma tretjem predlogu veta. To je pa predlog zahteve državnega sveta, da državni zbor ponovno odloča o zakonu o interventnih ukrepih za omilitev in odpravo posledic epidemije COVID-19, EPA 1173-8, kot ste ga prijeli po elektronski pošti. Ali želi kdo obrazložiti svoj glas? Mislim, da. Bojan Režun, izvolite, imate besedo. Lepa, gospod predsednik, kot sem že v svoji razpravi povedal, na tretjem zakonu predvsem moti to drugo poglavlje odstop od določenih zakonov, ki praktično negira določene zakone, ki po mojem smislu bi morali biti upoštevani tudi v takih kriznih situacijah. Že v drugem zakonu so bili upozorjeni in še bolj mi daje prav, to, da je tudi zakonodajna pravna služba obakrat, državnega zbora obakrat nekako upozorila na to neskladja, vendar niso bili upoštevani. Zato smatram, da bi bilo smiselno preveriti, če so te členi v skladu z ustavo in glede na to, ker nisem prepričan, se bom glasovanja zdržal. Zahvaljujem se državnemu svetniku Bojanu Režunu. Za obrazložitev glasu se je prijavil tudi državni svetnik Oskar Komac. Izvolite, imate besedo. Se opravičujem, verjetno sem malo opašal prvi gor. Se opravičujem, tudi jaz. Ali želi še kdo obrazložiti svoj glas? Tudi v dvorani nihče. Ugotavljam, da nihče več ne želi obrazložiti svoj glas.
In na glasovanje dajem predlog zahteve državnega sveta, da državni zbor ponovno odloča o zakonu o interventnih ukrepih za umilitev in odpravo posledic epidemije COVID-19, EPA 1173, /8, kot ste ga prijeli po elektronski pošti. Glasujemo. Bogomir Vnučec. Glasujem proti veto. Bojan Kekec. Proti. Bojan Režun. Se vzdržim. Bojana Potočan. Ti. Nisem slišal, prosim, če ponovite. Proti veto. Hvala. Branko Šumenjak. Proti. Branko Tomažič. Proti. Cvetko Zupančič. Glasujem proti. Daniel Kastelic. Glasujem proti veto. Davor Interčon. Glasujem proti. Dejan Crnek. Glasujem proti veto. Dušan Strnad. Glasujem proti. Franc Golob. Franc Golob. Ja, glasujem proti. Hvala. Franci Rokavec. Glasujem proti. Jože Smole. Glasujem proti veto. Ladislav Rožič. Ladislav Rožič. Še enkrat Ladislav Rožič. Se sličimo? Sem zdrži. Aha, hvala lepa. Sej, če poveste, samo če poveste, v redu. Hvala. Marija Lah. Glasujem proti veto. Marko Zidanšek. Glasujem proti veto. Matjaž Švagan. Glasujem proti veto. Milan Ozimič. Glasujem proti veto. Miroslav Ribič. Proti. Mitja Gorenšček. Glasujem proti. Oskar Komac. Glasujem proti veto. Peter Požun. Glasujem proti veto. Rajko Fajt. Glasujem proti veto. Srečko Ocvirk. Glasujem proti. Tomaš Horvat. Proti. Prehajamo na glasovanje v dvorani. Igor Antauer. Glasujem proti veto. Janoš Keren. Glasujem proti veto. Tone Hrovat. Glasujem proti veto. Marjan Maučec. Glasujem proti. In Samer Kalil. Glasujem proti. Alojz Kovšca, glasujem proti veto. 30. Ugotavljam, da je 30 državnih svetnic glasovalo proti, nihče ni glasoval za in ugotavljam, da je predlagano zahtevo državni svet zavrnil s 30 glasovi proti, nobenim glasom za. Spoštovane državne svetnice in svetniki, vsem se prijazno zahvaljujem za sodelovanje na seji na današnjo soboto, čeprav je lep dan, ste si vzeli čas. Želim vam prav lep preostanek dneva, ker nobena od predlaganih zahtev Državnega sveta za ponovno odločanje o sprejetih zakonih ni bila sprejeta, bom v skladu z 21. členom zakona o referendumu in ljudski iniciativi predsednika Državnega zbora nemudoma obvestil, da Državni svet ne bo zahteval ponovnega odločanja o navedenih zakonih. Še enkrat hvala lepa za vašo udeležbo in vaše sodelovanje. S tem zaključujem prvo, drugo in tretjo točko dnevnega reda, ter tudi 15. izredno sejo Državnega sveta. Vsem želim lep preostanek vikenda in nasvidenje v ponedeljek. Enako, čau. Enako, lep dan. Živjo, živjo. Adio. Adio.